V naslednjih minutah se bomo odpravili v zavetje zelenih gozdov Tuhinjske doline. V ponedeljkovi oddaji je naš novinar Žiga Deršek pil zdravilno vodo iz izvira termalne vode, ki se nahaja v bližini dobro znanih term Snovik. Tam je srečal tudi skrivnostnega in otrokom dobro poznanega palčka Snovička. Zapomnite si to ime. Zakaj? Izveste takoj po prispevku. Dober kilometer stran od izvira termalne vode v Tuhinjski dolini so pred 20 leti zrasle terme Snovik. Danes se ponašajo s konkurenčno ponudbo in unikatno zgodbo. Katarina, hvala lepa za dobrodošlico. Odlično se počutimo tukaj. Super. Dobrodošli pri nas v najvišje ležečih termah. Najvišje ležeče terme, na koliko metrih nadmorske višine smo? 462. Terme Snovik niso posebne, unikatne samo zaradi gostoljubnosti ali pa unikatne po drugi strani zaradi nadmorske višine. Kar nekaj stvari bi lahko naštela, kaj jih dela konkurenčne. Tako, v prvi vrsti naša knajpova zgodba, ker smo edini v Sloveniji, ki imamo po vseh petih stebrih razvito knajpanje in to je za sprostitev telesa in duha. Potem naše apartmajsko naselje z ločenimi bivalnimi enotami, trajnost, kateri smo že zavezani od samega začetka, ter sodelovanje z okoljem, z domačini. Sebastian Kneip, nemški duhovnik, hidro- in fitoterapeut, je postavil sistem petih stebrov za ohranjanje zdravja telesa in duha. Ker si je sam že v mladosti s kopanjem v hladni Donavi pozdravil tuberkulozo, se je odločil, da bo življenje posvetil zdravljenju ljudi na naraven način. Klaudija, kako je prišel Kneip v terme Snovik? Ja, na Kamniškem imamo v bistvu tradicijo knajpanja. V 19. stoletju je bil na Sotočju Nivlice in pa Kamniške Bistrice Kamniški kurhaus, ki ga je ustanovil takratni podjetnik Alojz Prašnikar in že v tistih zapisih so tudi omenjena naša termalna voda. Tako da v bistvu mi v termah Snovik ne delujemo tradicijo, ki je že bila na Kamniškem. Greva po vaših poteh? Ja, s termalnim napitkom. Drži. Sezujmo torej čevlje in se prepustimo naravi, da nas napolni z energijo, poživi in pomladi. Spoznajmo zgodbo Term Snovik. Prvi steber, kot tist najbolj pomembnejši, recimo pri nas je voda. Ja. Zdaj mi imamo naravno danost, termalno vodo, bogato z magnezijem, kalcijem, hidrogen, karbonatom, ki je v bistvu odlična za kosti, kožo in pa prebavo. In samo namakanje v naši termalni vodi, v naših bazenih, zelo blagodejno učinkuje na nas. Potem so še tukaj najpobljivi, ki jih tudi vsakodnevno izvajamo, zato da učimo naše goste, kako si zelo preprosto doma lahko pomagajo in oblivajo. Katarina, nahajava se v vaši restauraciji, ki je nedaleč stran od apartmajskega kompleksa. Ja, tukaj spodaj. Naša restauracija Potočka je odprta vsak dan. Vsak dan so na voljo tudi trije meniji, mesni, ribi z našo specialiteto postrvjo in pa knajpo meni. Tudi zajtrki? Ja, zajtrki, večerje, a la carte ponudba in tudi domače torte. Krasno. Kneip je učil, da naj bo zdrava prehrana čim bolj raznolika, sveža, sezonska. Ničesar vase, kar ni dobro zdravje. Tako, tako. In primer, ki ga v termah tudi živimo, je naš zelenjavni vrt. Aha. To zelenjavo mi uporabljamo potem v naši restauraciji in jo ponujemo našim gostom. Ne? Tudi zelišča? Tudi. Potem četrti steber, zelišča že v daljno preteklost sega njihovo poznavanje, koliko so v bistvu dobra za naše telo. Peti steber je pa tak, ki v bistvu zaobjame prejšnje štiri stebre in pa doda nadgradnjo. Kneip je zelo poudaril, da ni dovolj, da mi samo zdravo se gibljamo, zdravo jemo. Zelo pomembno je tudi, da pogledamo vase, se pravi ta naš duševni jaz. In tudi pri nas ponujamo različne delavnice. Od delavnice jog, izdelovanja iz gline in še mnogo, mnogo drugega. Nam lahko že samo enkratni obisk Term Snovik pomaga pri boljšem počutju? Ja, zagotovo. Ja? Predvsem nas napolni s to energijo narave. Mi smo tukaj odmaknjeni praktično od vsega in je sama energija narave čist nekaj drugega kot v mestih. Klaudija, hvala. Zavetje Tuhinjske doline in gozdov omogoča tudi v vročinskem valu, da se lahko primerno shladite. Ste redni obiskovalci? Ta teden trikrat že, ja. Super je. Zato, ki je vroče predvsem. Da se ohladimo. Ste dostkrat gosta v Terme Snovik? Velikokrat. Kaj imajo po vaše Terme Snovik, če se druge terme morda nimajo? Snovikom se ne more noben primerjati, ker je to gorska varianta. Imamo planine zraven, čisti zrak.
Veter malo pika, pa super voda. Jaz sem drugače iz Švice, ampak tukaj živim že 10 let in večkrat prideva sem. In lepo. Ja. To je edini bazen, ki ima roz frej podn. Tega še nisem nikjer na svetu videl. Super je, imajo odlično animacijo, vroče je, tako da zdaj je res perfektno. Voda osvežilna. Super je, super. Všeč mi je ta narava okrog. Všeč mi je tudi ponudba, ki jo imajo v restauraciji Potočka, tako da priporočam. No. Ti veš slučajno, kako se imenuje ples od palčka? Kuba balon. A ga že obvladaš? Ja. Kaj ti je pa najbolj všeč v Termas Novik? Da so pač tobogani, pa da je zunani, pa notranji bazen. Dejavnosti, ki spremljajo samo bazensko dogajanje in kaj ponudba, sežejo tudi malo dlje od samih term. Ja, res je. Mi se vključujemo z lokalno skupnostjo, organiziramo številne skupne dogodke, lahko se gostje sprehodijo po čudovitih tematskih peš poteh tukaj v Tuhinjski dolini, kolesarskih poteh, tako da imajo kar nekaj možnosti za oddih. Skok na Menino, tudi veliko planino. Lahko povabiva na kakšen dogodek? Ja, 6.8. imamo Snovičko festival in 27.8. imamo Slovo poletju. Vabljeni. Naj dodamo še samo to, z veseljem bomo vaši gostje. Ja, zanimiva lokacija se kot na dlani ponuja za nepozaben poletni oddih in če pravilno odgovorite na nagradno vprašanje, ste korak bliže enkratnemu doživetju v Termah Snovik. Sprašujemo vas, kako je ime palčku Term Snovik? Nekaj namigov smo vam že dali. Pravilne odgovore pošlite na nagrade afna.planet-tv.se. Mi pa bomo srečnim nagrajencem podarili kar 5 kart za obisk Term Snovik. Imena objavimo v naši petkovi oddaji.